do spremembe plačnega sistema. V tem smislu, da se večji del plače v javnem sektorju, večji del sredstev za plače v javnem sektorju nameni za stimulacijo boljšega dela. In da tisti, ki dela nadpovprečno, dobi tudi nadpovprečno plačo, tisti, ki dela podpovprečno, pa podpovprečno. Prepričani smo in predlagamo, da se uvede sistem, ki bo, kar se nagrajevanja tiče, primerljiv z gospodarstvom. Ni možno uvesti enakega sistema, lahko povedemo. Deloma primerljiv sistem. To je pa na drugi strani potreben pogoj za to, da dobimo vitko javno upravo, ki bo tudi učinkovita. Tudi nagrajevanje je eno od ključnih poti ali pa pogojev do tega za ta cilj. Se morda malo obrazložite vprašanje, ker nisem razumel, kaj je kdo predlagal. Ne, kakšno je vaše mnenje o tem, da bi sprejel uredbo o zadnjem premoženju za tiste, ki so obsojeni gospodarstvo? Ja, ampak kolikor jaz vem, ta možnost že obstaja. Poznamo primer bivšega državnega sekretarja Šuštarja, ki je bilo zaplenjeno premoženje in to še prej, prej ne bil pravnomočno obsojen. Nemotenje tudi nekaj drugih primerov. Morda bi morali sprejeti zgolj dopolnilo k zakonu, da ta zakon velja za vse enako.